Cesto bo temeljito, tako kot prvi del, prenovila Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, saj gre za državno cesto, občina pa bo hkrati zgradila pločnik ter manjkajoči krak meteorne in fekalne kanalizacije. Glede na to, da je inženir za, oziroma nadzorni za gradnjo tega odseka že izbran na DRSC-ju, pričakujemo, da bo v poletnih mesecih izveden postopek javnega naročila, izbran izvajalec in pa v začetku septembra pričakujemo, da bo stekla še ta rekonstrukcija tega dela ceste. Pred leti se je na tem odseku namreč zapletlo in ustavilo zaradi odkupa potrebnih zemljišč, kar je bil po besedah župana potem precej dolgotrajen postopek. Vendar so potem strani DRSC-ja in pa lastnikov privatnih zemljišč so bile sklenjene kupoprodajne pogodbe, zemljišča odkupljena in pa na tem odseku tudi porušena ena starejša hiša. Na občini poudarjajo, da je nujno, da se uredi manjkajoči odsek zelo prometne ceste, saj bodo s tem zagotovili še večjo varnost vseh udeležencev v prometu. Namreč pločnik imamo iz strani Vavte vasi in pa iz strani potoka, skozi naselje tega pločnika ni, tako da so sedaj ljudje hodili po bankini in pa tudi nekateri otroci v šolo. Župan dodaja, da imajo denar za gradnjo pločnika že zagotovljen v proračunu, naložba pa je ocenjena na okoli 50 tisoč evrov.